Vem. Opa lá. Bravo! Rony. Dobrodan. Dobrodan. Jaz sem nabil žogo, oprostite. Pa ja bom dal svojo potem. Ja, hvala. Imaš nekaj talenta, povec. Ste me gledali? Ja, zelo dobro igraš. A, dobro. Imam dobro ponudno za tebe v Milan, če hočeš jeti. Res? Ne vem, če bi šel, ne bi rad se izselil iz tega kraja. No, prijeti z mano v moje pisarno, da se bomo malo pogovorila. No, prav, gremo. Zdravo, zdravo. Sem malo najmunista. Ok. Vse je dobro, imam tukaj na vse papire, imam se pogled, zelo dobra ponudba, če vse je za tebe, ki si mlad. Ja, vidim, da v teh klubih delajo veliko z mladimi, ampak jaz imam rad globoko, rad bi ostal globokem. Ja, razumem. Ne vem, če bi ravno šel, to je največja težava, ker imam zelo rad kraj globoko, kjer sem odrašal, kjer je moja šola. In... Rad bi ti, če sprejme seveda, bi ti rad razkazal malo globoko in ti povedal, zakaj imam tako rad ta kraj, pa da se potem zmeni malo, kaj bomo in kje, v katerem klubu bom igral. Sem išel v Milano, samo tle sem odraščal, lej, vse tle, lepa narava. Lahko tudi nabijem žogo, kam hočem, lej. Tam mesto Milano ne morem tega narediti, lej. Lej, kako lahko nabijem. Lej, vidiš lep razgled na naše šolo. Šola je stara preko 100 let. Je izjemno očuvana in zelo jo imam rad. Zdaj sem že 9 let predelal, še zadnji mesec in še malo. In po konec šole, potem grem pa naprej. Sedaj bi ti pa rad pokazal mojo super sposobnost. To pa delaš? Veš je, pripravim se na golo, pazi žogo. Kaj se potem odločil Slovenija na Milana? Ja, odločil sem se, da bi stal globoko in igral v slovenski klub, tako mi je pač všeč. Ok, dobro, zvitko sem ti dal, ne? Ja. Če nekaj radoš, me pokričeš vedno, lahko sem... Hvala za ponudbo, si dober menedžer in mogoče bomo se odnovala. Hvala, pa do konca vidimo. Ej, sem išel v Milano, samo tlem globokem, glej. Imamo lepo značilnost, ta vodnjak, grem 1940. Veš, kak je ta dober bil? Ne čujem te. No, vidiš, meni je dosti lepše v... Akcija. Vej, se mi...